Dino Parić, Šan, Viktor Bita, dva zadetka. Kakšni so občutki po zmagi? Jaz bi prvo rekel, svaka čast fantom, vsi so se trudili, vsi smo šli na polno, vedeli smo, da nas bojo stisani, da so boljša ekipa, v bistvu ne boljša, ampak bolj izkušena ekipa, mi smo prvi let v tej ligi. Potrudili se bomo čim bolj, bolj kvalitetno bomo trenirali, vse bomo dali od sebe, fantje smo vsi v redu tako, kakor se je pokazali na tekmi, zdaj pa za gore, ne vem kaj da povem, pač nad glavo, kapo dol, dam sam sebi, ne vem, to sem pač, taka je bila podaja, tako sem strelil, tako sem tako me zadela in tak je bil gol pač. Za prvi gol pa, ne vem, Luka Mijatović je strelil, jaz sem nastavil nogo in žoga je šla not. Ena nič, gol je gol, jih to nas je pripeljalo do tega, da še bolj igramo, da še bolj zaigramo, da vidimo, da niso neki, kar so govorili, da so in tako smo se trudili naprej, pol še realizacija Siniša Brkića za 3-1 je bilo, pa ne vem, mislim, da konc tekme. No, si eden od članov skeletne mlade zasedbe, Viktor Bita v 21, kako vidiš to ligo oziroma nasprotnika v članski konkurenci druge lige? Razlika je ogromna, no. Zdaj, to zna se že, kot, da so v drugih ekipah starejši že po letih, po izkušnjah. Zdaj, prvo 21 je bilo do 21 let, tukaj je pa že do 30, ko ste, kakor ste videli našega trenerja, še zmer lahko igra. Tako da dosti je tudi takih še zmeri, tako da težko je, no, težko je. Ampak s trening in tako naprej upam, da bomo napredovali. Tudi zase upam, trudil se bomo naprej, tako kot cela ekipa in upam, da bomo naredili ta let, kaj z Viktor Bitom v drugi ligi. Zaenkrat nam dobro kaže. Dino Parić, še hvala. Hvala vam.